Pogledali si bomo, kako preko Zooma pogledati, kakšni so bili rezultati ankete. Prijavimo se najprej na arnes.si.zoom.us z našim AI računom. To sem sedaj že naredil. Sedaj pa pojdimo pod reports, poiščimo meeting. Tukaj se sedaj prikažejo zadnji sestanki. Pomembno je, da najprej pač izberete na vrhu pull report, se pravi poročilo ankete. Izberete ustrezen časovni okvir, da veste pač, da ste takrat v tistem časovnem okvirju preko Zooma izvajali anketo. Pokazal bom recimo en primer pri pouku, ko smo imeli testni sestanek na Onisu. Tukaj imamo tole poročilo, se pravi, kjer bomo sedaj pogledali rezultate te ankete, se pravi, generate pritisnemo, malo počakamo. Se pravi, ko se nam generirajo sedaj rezultati, moramo samo še pogledati, kako to izgleda. Se pravi, iščemo pull report in ne registration report, kajti to je za samo registracijo, da vidimo, kdo vse je sodeloval pri sestanku. Ko tole najdemo, pritisnemo tukaj recimo download. Dve ankete smo imeli, a vidite v sestanku, eno 16.24, drugo 16.26. Prva anketa se je spraševala, kako se vam dopade Zoom in oba učenca sta odgovorila, da zelo, se pravi na lestvici od 1 do 5. Na tak način dobite pač podatke zbrane. Zdaj, če vam ta stvar ni všeč, predlagam, da med Zoom sestankom uporabite orodje za izrazovanje, in enostavno preko gumba Nov izrežete rezultate ankete, ki jih potem sproti shranjujete.